Ljubezen do čebel in narave. Čebelarska tradicija. Čebele brenčijo. Ker je zelo zanimiv in zelo veliko se naučiš. V Sloveniji je čebelarstvo stoletna tradicija. Tu čebelarstvo ni le kmetijska dejavnost, ampak način življenja, povezan z naravo in s posebnimi drobnimi biti čebelami. Slovenski čebelarji, povezani v Čebelarska društva in Čebelarsko zvezo Slovenije, že več desetletij skrbijo, da se ta tradicija nadaljuje, zato po osnovnih in srednjih šolah organizirajo čebelarske krožke. Pri čebelarskem krožku ne govorimo samo o čebelah, govorimo o naravi, o ekologiji. Poleg teorije pa učenci tudi se primejo praktičnih del in delajo veliko z rokami. Pri čebelnjaku nam učitelji, ko gremo, kažejo sestavne dele. Naprimer, pokaže nam, če videti matico, trota pa delavke. Počnemo ogromno stvari. Na nižji stopni oziroma tam nekje do tretjega razreda se več igramo, več ustvarjamo, preko igre spoznavamo življenje čebel. Potem od četrtega razreda do devetega pa je že več teorije, se pripravljamo tudi na tekmovanje. V Sloveniji na osnovnih in srednjih šolah deluje več kot 160 čebelarskih krožkov, ki jih vsako šolsko leto obišče preko 2000 mladih krožkarjev. Pri čebelarskem krožku spoznavamo čebele, kako se jih merka, kaj delaš lahko iz voška. Se učimo o čebelah, kakšne so bolezni čebel, vrste medov in različno. Poznavam, kako se kadi čebelem, umiri, pa da moramo biti po zimi tiho. Čebelarski krožek je lepa dejavnost, povezana s čebelami in naravo. Učenci jo radi obiskujejo in tudi meni užitek pride vsakič na krožek. Čebelarski krožek je zelo fajn obiskovati, ker delamo zelo veliko s čebelami. Večkrat gremo k čebelnjaku, pečemo razne piškote, pa se večkrat posladkamo. Pri krožku mi je najbolj všeč, pa zanimivo, ko s kadilnikom umirimo čebele, pa ko se sladkamo. Že več kot 40 let se krožkarji srečujejo na državnih tekmovanjih mladih čebelarjev, kjer preizkusijo svoje znanje in se srečajo z vrstniki. Tega tekmovanja sem se udeležila zaradi mojega znanja iz čebelarskega krožka. Všeč mi je bilo, ker pač je neka nova izkušnja, nekaj novega, fajn je bilo. Rad hodim na tekmovanje zato, ker dobim priznanje, pa učitelj je vesel, pa doma so tudi veseli. Na tekmovanju mi je bilo posebej to všeč, ko smo čakali na rezultate. Je bilo zabavno v dvorani, smo se lovili, imeli smo aktivnosti še dodatne. Slovenski čebelarski pregovor pravi: učimo se pri čebelah, pridnost bogati, pogum jača, enotnost nas napravi močne.